Dobro jutro, prva noč v stanovanju. Najni postli v polpraznem stanovanju. Tako, nič nimava. Rekla sem Maticu, da nimava niti gobice, ne bi lede, da ne moram niti omiti posode. Zato, da bi polke izkuhala. Ja, ponedeljek je danes, jaz imam danes en fotoshooting, potem pa prijem nazaj in se konkretno lotam vsega tukaj le v stanovanju, predvsem kuhne se moram lotati, kje bo kaj, razporeditev in tako naprej. Jutri greva pa Ikejo, tako da greva skupaj v Ikejo, pa greva pogledati zapomivalni stroj, ker ne moram biti brez pomivalnega stroja. Unika, nimate pomivalnih strojev. Svaka vam čast, res. Živjo! Ura je že 10:08 zvečer. Kje smo se nazadnje videli, po moje, glih zjutri. Prijem sem se šla rihtat za fotoshooting, imela sem fotoshooting do 1:30. Pa sem prišla domov, sem imela eno drugo delo za upraviti. Sem šla kupat vilede in gobice, ki jih nisva imela. Potem je Matic prišel, sva šla še v trgovino ostalo hrano kupiti in zdaj bova jedla na eno prvo kuhano večerjo v stanovanju. Matic je naredil zimproviziran pad thai. Hello, pozabila sem se sploh karkoli posneti. So že 2 ure v Ikeji, trenutno sva v kukar sem jaz Matico rekla v level 3 of the Ikea experience in sva v skladišču. Ok, najni nakupovalni vozički trenutno zgledajo takole in takole. Zdaj sva pa prišla še po glavne zadeve. In sicer Matic je zelo navdušen, ampak ja, prišla sva še po eno omaro. Pa še ene zadeve. Ikea je prišla v Ljubljano. Oh my god. Situacija. Bila sem v Ikeji. 3 ure. Ali celo 3 ure pa pol. Matic je bil prvič v življenju v Ikeji. Sem da Matic ne mara šopingirat. Jaz sem bila kar samozavestna, da bova zelo hitro opravila, zaradi tega, ker pač jaz se res poznam na Ikejo. Naredila sem si seznam. Mislila sem, da sem si naredila konkreten seznam, ampak si ga očitno nisem naredila. In ja, na koncu so bila 3 ure pa pol tam. Pečica se mi je glih kar segrela. Pauza, sam dam nekaj pogret. Tako, sem mislila, da bova prej konc. Pa nisva bila. In sem v bistvu nekako opisala Maticu, da the Ikea experience pride v 4 levelih. Level 1 je, se pravi, ko greš tam med sobe, pa gledaš, kako dejansko v prostorih izgleda njihovo pohištvo in vsi dodatki. Pa imaš level 2, ki je spodno nadstropje, kjer dejansko nabereš večino teh stvari. Pa on misli, da je že konc, ampak ne. Pa pride level 3, kjer je skladišče, kjer pač večje kose pohištva vzameš. In potem je še level 4, ki ga nažalost zaradi COVID-a nismo mogli uresničati in to je restauracija. Ampak imajo pa v bistvu to go meatballse z pirejem in vsem, tako da sva za sabo vzela in zdaj sem jih kar tole dala v pečico, ker hladilnik je še zmer prazen in nekaj morava pojesti. Tako da ja, glava me boli, kakor me ponavadi, ko gremo v Ikejo, žena sem, lačna sem, vse je grozen, ampak pač, that's the Ikea experience. Še posebej pa, ko vidiš račun, pa plačeš ta račun. To še bolj spodbodi glavo bolj in vse ostalo. Ampak ja, ful sem žalostna, ker... Sem kupila te zadeve, da si bom jaz se po svoj pribor uredila.
In res so pregloboki, pač preširoko je in ne gre noter v predal. Jaz sem bila prepričana, da bo šel noter v predal in sem tako žalostna, da bi sploh povedala, da znam, kako sem žalostna. Tako da, ja. Kupila sva eno omaro, ki bo šla sem v ta kot. V bistvu je pol vitrina, pol zaprta omara. Potem gremo naprej. Teli vrči za vodo pridejo ful prav. Jaz sem že imela enega in sem ga posodila Kati. In potem so Kati ukradili avto. Ja, to je dejansko bila zgodba. Ukradili so je avto, v katerem je bilo tudi to. In sem ostala brez tega. Kar iskreno, če primerjam s tem, da je Katja ostala brez avta, se nimam čist nad zaprtožvat. To zgodbo s Katjinim avtom vam prav moram povedati, ker story time, ok? Skratka, Katja je kdaj bilo to? 2019, ja. 2019 je Katja januarja sešla s Klemnom na Maldive. In takrat si je ona od mene sposodila vse moje najlepše poletne oblekce in majčke in tako naprej, zato da bo ona imela za na Maldive in ok, ni panike, itak valjda, vzam. Imela je to, plus imela je ta vrt za vodo, ko smo pa takrat, ne vem, za neko delavanco je bila, nima veze. Katja pride nazaj, nama se nekak ni uspel ujet. In potem v bistvu je vse te obleke moje imela do konca marca. Ker pač itak jih nisem rabila, poletje je bilo še daleč stran, sem rekla, le, mi jih bo že vrnila, ko pač se nam rata ujet. No, na 1. aprila, ja, na 1. aprila so je avto ukradel. In v avtu je imela vse moje obleke, ta vrč, še fulere svoje robe je imela noter, fulere bo grozen, pač. In prav spomnim se, ko me je klicala un dan na 1. aprila in mi povedala, da pač je ostala brez vsega in pač in valjda nisem verjela, ker je bil 1. april in je tako trajal pol dneva, da sem mi dejansko verjela, ampak ja, pač, what? Komu se to zgodi? Grozen. Tako da, ja, jaz sem preživela, ni panike, da sem ostala brez svojih stvari, ampak tako, kdo ti avto ukrade na 1. aprila? Jaz ne vem. Pa kdo ti sploh avto ukrade? Ena vreča, druga vreča, pa sem pa kupila še tele zadeve, ki jih imam zelo na postli. Boste pa videli, ko bojo sestavljene in grejo tja. Prvi nakup je tale Jonaxel situacija. Ful sva študirala, kaj bi lahko sem dala. Prvotan je bil plan, da bo šla sem v ta kot. Pa ni šlo, je zmanjkalo ene 3 centi. In zdaj sva naredila tako, se pravi imava tele predale z globino 51, kar je super. In še za obešanje. Treba se iznajdeti v manjših stanovanjih in to je ena od njih. Ker prej je bila drugač tukaj v tem kotu zraven te omare ena omara, ki ni bila ravno najbolj praktična in ful je enega prostora zauzela v dnevni sobi. In pa sem pač mogla se iznajdeti drugače. Večer manjva tudi pač mogla rotirati sezonsko oblačila, se pravi pomlad, poletje in jesen, zima. Polva pod poslom imela še stvari in tudi kavč ima predale, tako da, ja, treba se iznajdeti. Tjale, v moj kotak bo prišla še nočna omarca, ki si jo res ful želim. In tako, počasi vse skupaj dobiva podobe, ne vem pa zakaj izostreno tole. Na video klic sestavo tole omaro, ki bo v kuhini.
takole, klele bojo kozarci, krožniki, šalčke in tako naprej. Tukaj le bom pa pospravila tako aparate pa take zadeve. Tako. Ja, zato da bova čim več imela kle, pa bo pa po moje hrana in take zadeve bo pa kle noter. To se še nisem čisto odločila, ampak ja. What is my life? Dobro jutro. Dobar dan. Oh my god. No, to je projekt za danes. Krasno. Ok, napredujemo. Pomila sem del posode in del posode tudi že pospravila, vam moram pokazati. Sem samo tole do zdaj pospravila. Ampak ja, imam dezignirano mesto za vso posodo in ponve in vok in tako naprej. Zato bo tukaj, kaj pridejo še deske. Pa pa včeraj sem tukaj le nekak razporek naredila v tele vitrinci. To še ni fiksno. Ugotovila sva, da imamo v bistvu ful kozarcev, tako da tukaj od zgori so za vino in penino, tukaj so navadni kozarci, tam imava kristalne kozarce za viski, tukaj bojo prišli še za džin kozarci, pa za pivo kozarci, ampak po moje ne bo šlo vse samo, tako da bova mogla dol prestaviti, kar pomeni, da bom potem tudi mogla te posode dol prestaviti. Ja, ker v teoriji je ta omara tukaj na tej strani namenjena za krožnike in kozarce in tako naprej, ampak jaz bi rada tukaj v bistvu imela za hrano. In se bom orang potrudila, da bo dejansko tukaj prostor samo za hrano in podobne zadeve. Tukaj bo pa vsa posoda. Mislim, se še nekaj placa imamo, ampak ja. In že tam odzgor je prostor. Tako da dejansko se tale omarca ful splača, to je Billy serija, ker je oska, 30 cm je celotna globina omarce, kar je za v kuhno direkt ali pa recimo za knjižno polico. Tako da, ja, še zmer vsi krožniki pa take zadeve grejo, tudi ta najširši krožniki grejo sem noter, pa jaz sem še uporabila, se pravi recimo mešalnik, imam še tukaj, moram pa naj še svoj nutri bullet sem, to bo še tukaj, ampak ja, kaj so vsi mešalniki, tukaj imam še za peko in tako pač. Vmes je že zgledal, kaj da imamo nek red. No, zdaj je pa spet razf***. Oh, lodi, lod, lodi, lod. Kar ni konca, kar ni konca. Hello, zdaj vas bom stabilizirane gor na eni sveči in glih razpakiravam šalce, skličke in sem izbrala take fulki, v tu bistvu zgledajo, kaj je ena limona, takole zgleda noter. In skolec gleda zuni. Meni so toliko lušte. Na Vivre sem jih našla in oh my god, ful so lepe. Ful, ful, ful so lepe. Zdaj moram to razpakirati do konca. Ko bi bilo samo to za narez, ampak nažalost ni. Tako da, jo, se vidimo pol. Dobro jutro. Včeraj jaz skor nič več nisem naredila, ker sem bila tako utrujena in lačna in nisem sploh imela volje. Matic je celo vse svoje obleke pospravil. Jaz jih nisem. Najhuje je to, da trenutno izgleda stanovanje v najhujšem možnem stanju do zdaj. Ampak, ja, krasen. Ko že misliš, da ne more zgledati huj. No girl, it gets worse. Zdaj bom dala timelapse in ko bi lahko v realnem življenju dal timelapse, bi bilo top. Top.
upaš, za boje, za podposla. In itak misliš, da bo enostavno šlo podposla. Oh my god. Zanima me, če bom spravila. Matic! I need your help! Ok, sorry. Najprej mora izgledati huj, zato da je pol lahko tok boljš. Ja. Oh my god. Jaz se upravičujem, ker je večino teh vlogov sam, kako se jaz protežujem, pa samo no, fuck. Hočem sam tako pojati, vse en sem ful hvaležna in ful vesela, ampak ne glede na vse to, je vse en selitev tak ful stresen proces, še posebej, ko se selaš v manjši prostor in moraš pač pogruntati, kako čim bolj funkcionalno in zorganizirano vse skupaj narediti. Tako da, da me ne boste narobe razumeli, da nisem hvaležna ali pa da mi gre na jetra, daleč od tega, zelo sem happy, ful sem hvaležna. Sam pač ta proces, da prideš do tega, da pač ustvariš dom, je kar stresen. Ok, stanovanje, končno, dobiva podobo, bi jaz temu rekla. Zdaj vam bom hitro pokazala, kako vse skupaj izgleda. In, ok, se pravi predel, spalnico je takole. Nočno marca sem se že skoraj uredila do konca, malo pred stvari je gor, tako nam po moje še kaj dala v predale. Tiste stvari, ki so tam gor, pa klele, moram še pogruntati, kam jih bom točno dala. Tukaj je še ogromno stvari za pogruntati, kam bojo šle. Tako da ja. Omara je praktično nafilana. Kauč, oh my god, obožujem ta kauč, ful sem vesela, da sva ga našla. Od zgori sva namontirala ogledalo. In ful dobro zgleda, ful od preprostor, zdaj je sicer še umazano, ampak res dobro zgleda. To je bilo prav v mojemu moodboardu, tak kauč pa tako ogledalo, tako da sem zelo zadovoljna. Moja pisarna zgleda sicer še razmetana, ampak veliko manj razmetana, kot je bila na zadnje, ko ste jo videli. In predali so urejeni, tako da wut wut. Tukaj imamo vse kufre, v katerih so bile zadeve, ampak kufri so prazni, tako da win. Ok, gremo v kuhno. To so več namen stvari, ki jih morava se pravo smeti nest, pa par stvari, ki bo nesla v klet, pa kle so še fuljenih čevlov, ki ne bi točen, kam jim bo dala. Takole izgleda jedilni del. Yes, yes. Matic kuha, ker on je the king. In moj ponos je pa po moje tale vitrina. Oh my god, I love it. Kopalnica je najmanj urejen predel, ker pač nimam placa, da kamorkoli stvari, pač to so vsi moji produkti za lase, tam noter so pa vsi moji produkti za kožo. In bolj nimam, kam bom to se dala, ker pač nimam tega placa tukaj, klele bo treba nekaj pogruntati, ampak še nisva pogruntala. Tudi zdaj sem dala tole sem, ne bom mogla to kle ostati, bova mogla še okoti tudi kam to dati. Tukaj le imam koš za perilo, ko glih, da se lahko vrata odprejo. Umivalnik je isti. Hello, z materna Sonja. To, shramba je pa tudi več ali manj ista, no. Nekaj preveč zakomentirati. Tako, pa hladilnik je celo malo nafilen. Bolj malo, ampak je. In če čo?